Slovenska hiša je začela nastajati 21. julija. 25 ljudi je iz 240 kvadratnih metrov velike stavbe in 1400 kvadratnih metrov velike terase naredilo hišo, naš ponos, srce Slovenije v olimpijskem Parizu. Politika, ki lahko krojita usodo slovenskega športa, sta bila navdušena nad slovensko hišo. Minister Han je rekel, šport je Sloveniji odpiral vrata v svet in jo delal prepoznavno. Trudil se bom, da bomo športu res dali tisto veljavo, ki si jo zasluži. Predsednik vlade pa je napovedal pogovor o statusu športnikov in športa že za letošnji september. Bilo je svečano, bilo je polno in bilo je mednarodno. Predsednica je povedala hvalnico športnikom in napovedala zakon o uporabi zelene, bele in modre barve v dresih slovenskih športnikov. Nekateri smo imeli cmok v grlu, ker je bil prvi večji dogodek v hiši in odlično je uspel. Za teme okroglih miz smo izbrali vsebine, ki so na vrhu prioritet Mednarodnega olimpijskega komiteja. Mnogi so se čudili, kaj dela med nami jordanski princ Fejzal. A ta gospod ima izjemen vpliv na aktualno temo. In priznal je, da je treba vedno poslušati svojo ženo. Okoli 40 predstavnikov francoskega turizma se je srečalo s slovenskimi turističnimi delavci. Letos bomo zagotovo presegli 30% rast števila francoskih turistov v Sloveniji. Tudi zaradi dobrega vina in piva na naši terasi. Najprej nas je obiskal Johan Eliaš, novi član MOKA in predsednik Mednarodne smučarske zveze FIS. Minister Arčon je zvečer organiziral sprejem za Slovence, ki živijo v Franciji. Terasa je bila polna in zibali smo se ob ritmi džeza. Še bolj polna pa je bila naša hiša zvečer, ko smo pozdravili nosilko prve kolajne za Slovenijo na letošnjih olimpijskih igrah. In to kar zlato, Andreja Leški. Svojo pozitivnostjo nas je vse spravila v še boljšo voljo. V hiši smo gostili delegacijo predstavnikov 18 slovenskih podjetij z področja e-mobilnosti in trajnostnega razvoja. Na okrogli mizi je sodeloval tudi Iztok Seljak, direktor Hidrija Holding in predsednik združenja Menedžer Slovenije. Navdušen je bil nad dogajanjem v slovenski hiši in je pojedel 2 slastni kremšniti. V hiši smo jih skupaj pojedli 700. Vrhunec dneva v športnem smislu pa je bil obisk naših odbojkarjev in njihovih družinskih članov, ki smo jim spekli stejke kar na zgornji terasi. Poraba mesa na osebo je ta dan strmo narasla. Obiskala sta nas član dvojca, ki jo je dobil, Denis Žvegelj in Jani Klemenčič, ki je dan zatem 2. avgusta v četvercu dobil drugo olimpijsko kolajno za Slovenijo. Pogovor predsednika Franja Bobinca s predstavniki medijev je prinesel pomembno glavno sporočilo. Hvala, ker so vrata vaše hiše zavedno odprta. Navdušil nas je dr. Janez Potočnik, veteran, ki še vedno redno igra odbojko. Ne le številkami o tem, kako zemlja drvi v propad, temveč zlasti s poročilom zadnje slike. Uporabite moč športa ne le zato, da bodo ljudje dlje časa zdravi in aktivni, temveč tudi zato, da bo planet bolj zdrav, ker bo vsem nam omogočilo enakopravno in varno prihodnost. In zaveza, ki jo je dal naš predsednik Franjo Bobinac, Olimpijski komite Slovenije, Združenje športnih zvez, bo do konca letošnjega leta imenovala enega ali več ambasadorjev za trajnost v športu. In podpisal trajnostno zavezo Združenih narodov, šport za podnebno delovanje, Sports for Climate Action. Minister Boštjančič odpira ali zapira državno blagajno. Športu je naklonjen, je ponovno poudaril. Če bi mogel, bi šel na slovenske nastope, je rekel. In si med drugim ogledal rokomet in nastope Neže Klančar. Zvečer so nas obiskale rokometašice. Poraz je bolel. A v slovenski hiši so se razvedrile, na koncu celo vrtele njim všečno glasbo in zaplesale. Osnova, da lahko delajo na olimpijskih igrah, je sporazum med Olimpijskim komitejem Slovenije, Združenjem športnih zvez in slovensko policijo iz leta 2016. Sicer na olimpijskih igrah v Parizu dela skoraj 500 policistov iz 27 držav. So pa francoski policisti pogosto prišli v slovensko hišo. Dnevni rekord je 5 patrulj. V eni od zadnjih so nam povedali, zakaj. Ker jih od vseh hiš najbolj prijazno sprejmemo. Veseli smo, da bo to eden od viškov naših dogodkov.
Kako bi bilo drugače, ko prideta v hišo Tina Maze in Goran Dragić? Pridruži pa se jim še naša Urška. Izvedeli smo o strahovih, ki so strašili Tino, o žalosti in hkrati veselju, ko so končali kariero. Posebno žensko in športno energijo nam je posredovala Ruža Vojsk, ki je leta 1948 na olimpijskih igrah v Londonu nastopila v gimnastiki za SFRJ. Dala je številne intervjuje, v enem od njih pa omenila, da ima rada kranjsko klobaso. V 8 minutah so ji postregli naši jezerški. Bravo! Prijateljstvo z našim olimpijcem Andražem Vehovarjem jo je pripeljalo v našo hišo. Slovenijo ima zelo rada. Njen recept za dolgo življenje: treba je biti telesno aktiven in pri tem uživati. V gospodarskem delu smo izvedeli, kako je prišlo do tega, da bo skupina Renault v naši tovarni Revoz osnovala proizvodnjo prihodnega modela Renault Twingo E-Tech Electric. Francoski minister je pobožal našo dušo, ko je rekel, da je obiskal le malo hiš, a med njimi slovensko. Slovenija je med temi igrami resnično vzpostavila močno prisotnost v Franciji. Slovenskim športnikom želimo v nadaljevanju iger vse najboljše. Imate že eno zlato medaljo, kar je velik dosežek. Srečneži mi vsi, ki smo videli krasen film o prvem Slovencu, ki je dobil olimpijsko medaljo. Prav tu 2 zlati, v Parizu leta 1924. Ministrica je sicer s področja kulture, a razume tudi šport. Tako je rekla: iskrena hvala Olimpijskemu komiteju in predsedniku gospodu Bobincu, da so že takoj ob začetku priprav na olimpijske igre vključili tudi področje kulture in umetnosti v sestavni del programa Slovenske hiše. Pomembno je širše razumevanje povezovanja, ki ga je morda v preteklosti manjkalo. Rdeča nit dogodka in pogovora na to temo je bila voditeljstvo prihodnosti. Mora biti tako kot olimpijske igre vključujoče, raznoliko in zavezano k preseganju meja. Kako vsestranska je naša hiša, smo dokazali s kulinaričnim dogodkom posebne vrste, kjer je za 40 izbranih gostov kuhala in jih razvajala ena najboljših šefin na svetu, Ana Roš. Prav na zadnji dogodek v hiši se je zbralo največ ljudi in razpoloženje je bilo na višku. Le kdo ne bi hotel čestitati izjemnima športnikoma, ki sta v bero kolajn prispevala 2 novi. Brez njih ne bi bilo Slovenske hiše. Brez njih mi ne bi imeli dela. 90 olimpijcev je bilo letos v reprezentanci, največ doslej. Večino smo gostili v hiši, podpisali so se na steno slavnih in delili svoje vtise z nami. Hvala vam, drage športnice in športniki.